vse tiste, ki me še ne poznate, je z mano sta Filip Flisar in Klemen Dvornik. Jo, Slovenija! Vitrije smo pripravljeni, da se danes trgamo. Ste vi tudi? Potekno! Drugače nam rečete Itak Mentori, pripravljamo na tečaj, na katerem bomo izbrali 6 Itak ambasadorjev. Izbirali bomo kvaliteto, originalnost, ustvarjalnost in izbrali ambasadorja na glede na vse našteto. Vas vabimo, da skupaj z nami posnamete in ustvarite top Itak video spot. Okay. Vsi skupaj pa lahko naredimo hiter preizkus vaših osnovnih, glasovnih in motoričnih sposobnosti. Gre takole. Reče viva la, vi rečete Itak, viva la, viva la. Reče viva la, vi rečete Itak, viva la, viva la.